Pozdravljene, drage branilke lepe besede in drugi. Dobrodošli ponovno v besedi tedna. Na Bližnjem vzhodu je nedavno izbruhnila še ena vojna. Okrog 1000 Slovenk in Slovencev je obtičalo na tamkajšnjih letališčih, ker se je v zračnem prostoru nad Dubajem zgostil promet dronov, raket in drugih vodenih izstrelkov. Ljudje, ki so tam obtičali, so, lahko bi rekli, doživeli letalolom in treba jih je bilo čim prej spraviti na varno domov. Evakuacija je naenkrat postala najpogosteje izrečena beseda v naših medijih. Seveda je postala tudi prvorazredna predvolilna tema. Način njene izvedbe je izzval pravi izbruh tako skrajno negativnih kot skrajno pozitivnih čustev. In temu čustvenemu izbruhu ob evakuaciji z eno besedo rečemo evakulacija, naša nova beseda tedna. Z evakulacijo zaobjamemo vse možne poglede na reševanje slovenskih potnikov z nemirnega Bližnjega vzhoda. Pogled vladajoče koalicije denimo pravi, da je šlo za odmevakuacijo. Za evakuacijo, ki zaradi svoje urnosti in dobre organizacije še vedno odmeva povsod po Evropi. Desni politični pol pa prav nasprotno trdi, da gre za levakuacijo. Saj naj bi šlo za povsem napačno izvedeno evakuacijo, sicer uspešno, ampak izvedli so jo nesposobneži oziroma levaki, zato levakuacija. Nezadovoljni potniki, ki so bili deležni evakuacije, pa so ji rekli tudi gnevakuacija, ker so bili polni gneva, saj počitniški paketi in letalske karte, ki so jih pošteno plačali, niti v drobnem tisku niso omenjali možnosti izbruha vojne. Zmotilo pa jih je tudi dolgo čakanje, slaba informiranost, neudobni avtobusi in enolični obroki, ki povrh vsega niso bili topli. Ob tem gnevu pa je poskočila domača javnost in prek družbenih omrežij vse skupaj oklicala za navadno šlevakuacijo. Češ kaj se pa ti, turistična šleva, pritožuješ? Okrog tebe divja vojna, ti pa ne bi pojedel še enega sendviča in podobno. In tako smo vsi skupaj, vsakdo iz svojega zornega kota, prispevali k temu čustvenemu izbruhu, ki smo ga poimenovali evakulacija, ki je bila naša tokratna beseda tedna.